živijo vsi hejteri in vsi ljubitelji mojih psov, kar je večina hejterjev, mojih hejterjev, ampak I don't give a shit. Filip, Liča, povejte, kje smo. Povejte, kje smo. Čakaj, da pridemo do ene take, postojanke, kjer se bo videlo, kje smo. Skratka, tole je okrog nas. Tole sta se prej potravi podila nekaj časa. Ekola. Tamle bi se, tamle se že vidi. Na tistem... Ipica! Evo, tukaj smo. Ha? A pelete vi, stanovanski ljudje, svoje pse na, take izlete? Mi smo vsaj trikrat na dan na kakšnih takih lokacijah. Prej smo bili bolj nekje na samem. A ne? Ste tudi po travi, kaj ste delali, napca blesava. Pa smo mogli malo prosjačiti, normalno. Če nam je 300 čukov zmanjkalo iz moje torbe oziroma cela denarnica, je treba to pač nekako nadomestiti. Zdaj smo pa tukaj. In se imamo prav lušten. A ne, žaba? A ne, žaba? Brez trika, nihče ne teži. Nihče ne teži, a ne. Evo, Filip. Nihče nam ne teži, naša kišta je tamle parkirana v senci. Redari ni pravilno parkirana, je pa v senci, zato da boste ta malo tako greta noter, da ne bo 50 stopin noter. Pa lahko zaradi mene kar pridete, pa kakšno redarstvo pošljete. Ja, ko me imate tako radi, pa mi avto kar odpeljete, pa tako naprej, ne? Gospod Sandi iz Ljubljane. Diskriminatorn. A ne? Ok, je dovolj. Še pokažemo, koliko sta videla sproščena. Škoda, ko nisem prej prižgala tega, ko sta se igrala. Ampak, a veste kaj? Malo zasebnosti pa tudi moramo imeti. A ne, žabike? Aha, že en kuža na moje dva laja. Ja, tikar. Pa ga imajo tudi vzadi, pa ni v boksu, italijanska registracija, pa ni privezan. Z prednjimi nogami se pospenja na okno. Lej. Ko se bojo pa vsi zakone držali, pa vsi nekih pravil, pa vsi tega, onga, karkoli že od mene zahtevate, pa se bom pa jaz tudi. Kolikor bo pa, ta pravila sem za nekatere pa ne, pa se pa podnosno obrište. Jaz sem poskrbela, da boste te malo dva na varnem, da se boste na varnem sprehajala. Če smo v centru, smo na štriku, zadnjič sicer nismo bili, ker sta že toliko pridna ratala, da čisto od meni hrta. No, evo, tisto še čajne malo. Kaj, ljubčka? Srečni psi! To so srečni psi! Ko se ves dan zunaj, ne pa zaklenjeni v stanovanja, pa v bokse, zato, ker ti bo kauč zgrizo. Kaj ti je bolj pomembno? Kauč ali prisebnost tvojega psa? Mislim, resno. En fucking pocen kauč si kup, ne ti ga fucking razgrize. Mislim, vsi neki folk, dizajnerski folk, da bo pazil od laka gor, pa ne vem kaj še se. Vi taki si ne zaslužijo psa. Pa si jo na prvem mestu. Če hočeš mi tukaj otrok, konc. To ima dušo in čustva in vse, kar ima človek. Še inteligenten je včasih bolj kot mrsik ter. Da bi... A ne. Pa tole imamo še vedno gor. Tole še imamo vedno gor. Slikce od obeh. Pa ime, da ljudje vajo. A ne, žabe. Kaj je to? A mi kaj bom padlo? Kaj je? A gremo pit? Kaj si tu? Aha, smisla, da je košen klopek. Evo, dajmo vodike. Danes nam je ena gospa kupila eno posode za vodo. Pa čeprav jo mi že imamo. Sam sta se ji tako zasmila, zato ker sta pač iz tiste posode
kupila, kar ni bila po njenem okusu, da je ona šla pol drugo posodo kupiti, pa se mislim, lej. A ne, lahko, dokler bo trajala, bo trajala. Še vedno tisto drugo posodo bomo pa za kaj drugega koristila. Tak mali ajmarček je, ko oba dva lahko njuške noter data, brez da se gužvata, tako kot so tukaj le. Še? Bomo še dal. Ampak jaz sem prej prekinila, zato sem jih dan nedoglit lapat. Veš, kaj, Ljubica, a ti si kar gostovila, se sta spila. Ok, lepo se imajte.